Lepo pozdravljeni na slavnostni seji Senata Univerze v Ljubljani v letu 2017. Ob tej priložnosti še posebej pozdravljam predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja, predsednika Vrhovnega sodišča Republike Slovenije magistra Damjana Florjančiča, predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti akademika profesorja doktorja Tadeja Bajdo, ljubljanskega nadškofa metropolita monsinjora Stanislava Zoreta, podžupana Mestne občine Ljubljana Aleša Čerina in druge ugledne goste. Veseli nas, da skupaj z nami praznujete teden univerze, v katerem se vsako leto spominjamo začetkov njenega delovanja. Letos mineva že 98 let, kar pomeni, da se približujemo stoletnici. Na uspehe Univerze v Ljubljani smo izjemno ponosni, zato z največjim spoštovanjem častne nazive, plakete in priznanja podeljujemo tistim, s pomočjo katerih je Univerza v Ljubljani boljša univerza in uživa ugled v svetovnem merilu. Prosim rektorja Univerze v Ljubljani, profesorja doktorja Igorja Papiča, za uvodne besede. Spoštovani, imam prijetno dolžnost, da vas nagovorim o praznovanju 98-letnice ustanovitve Univerze v Ljubljani. Tudi v letu, ki se zaključuje, smo se trudili, da bi univerza prispevala dobrobiti študentov in drugih uporabnikov znanja. Velik poudarek smo namenili izboljšanju kakovosti njenega delovanja in njenemu povezovanju s svetom. Z novim študijskim letom ima Univerza v Ljubljani novo vodstvo. Prav je, da ob tej priložnosti poudarim nekaj osnovnih usmeritev našega delovanja. Zagotavljanje kakovostnih študijskih programov je ključna naloga na področju pedagoške dejavnosti. Podpirali bomo akreditacije interdisciplinarnih in mednarodnih programov. Znanstveno-raziskovalno delo je v središču na vseh odličnih svetovnih univerzah, pri tem pa ne smemo zanemariti pomena dela s študenti. Zato moramo vzpostaviti sistem za dobro in korektno vrednotenje pedagoškega dela. Odločno bomo podpirali študente na 3. stopnji študija pri zagotavljanju sistemskega financiranja. Na ta način lahko tudi doktorski študij nedvoumno postavimo v okvir javne službe. Univerza mora tudi na področju znanstveno-raziskovalne dejavnosti postaviti kakovost pred količino. Čeprav smo globalno izpostavljeni različnim razvrščanjem univerz, moramo primarno skrbeti za doseganje naših ciljev in ne brezpogojno stremeti k visokim uvrstitvam na svetovnih lestvicah. Interes univerze je zagotoviti stabilno financiranje raziskovalne dejavnosti. Če bo del raziskovalnih sredstev v prihodnjih letih prišel neposredno na univerzo, bo ključnega pomena, kako bomo vzpostavili sistem delitve teh sredstev najprej med članicami in nato še na članicah. To gotovo ne sme biti poskus preusmerjanja denarja iz kakovostnih raziskovalnih skupin, manj kakovostne po načelu vsakemu nekaj. Podpiramo nadaljnje delovanje razvojnega sklada na univerzi. Delovanje sklada se v zadnjih letih izkazalo kot uspešno. Podpira predvsem mlajše raziskovalce in učitelje, ki se prvič potegujejo za mednarodne projekte. Izjemno nas veseli, da je profesorica doktorica Marta Varginela z Filozofske fakultete naše univerze letos pridobila pomemben projekt Evropskega raziskovalnega sveta. Nedavno, natančneje prejšnji teden, pa je med prejemnike sredstev Evropskega raziskovalnega sveta se je zapisal tudi profesor dr. Matevž Dular z Fakultete za strojništvo Univerze v Ljubljani. Predvsem na področju naravoslovja in tehnike je pomembno strateško povezovanje z inštituti. Ključno je, da to sodelovanje temelji na enakopravnosti in vzajemnosti. V interesu univerze je, da uveljavljeni raziskovalci iz inštitutov predavajo tudi na fakultetah. Prav tako mora biti v interesu inštitutov, da se uveljavljeni profesorji vključujejo v njihovo znanstveno-raziskovalno delo. Univerza mora okrepiti interdisciplinarno povezovanje vseh področij. Pri prenosu znanja z univerze na uporabnike je ključno sodelovanje raziskovalcev z različnih področij, na primer tehnike, naravoslovja, humanistike, družboslovja, umetnosti. Na aplikativnih področjih delovanja univerze je zelo pomembno zagotavljanje dobrih pogojev za prenos znanja in sodelovanje z uporabniki. Ključna naloga univerze je tudi nadaljnje utrjevanje delovanja umetniške dejavnosti.
Letos sta 70-letnici delovanja praznovali Biotehniška fakulteta in Pedagoška fakulteta Univerze v Ljubljani. Gre za pomemben jubilej dveh fakultet, ki sta vsaka na svojem področju pomembno prispevali k razvoju naše družbe. Ob zaključku leta se ponovno ukvarjamo z usklajevanjem novele zakona o visokem šolstvu in novega zakona o raziskovalni in razvojni dejavnosti. Oba osnutka sta neusklajena, različne interesne skupine želijo uveljaviti delne rešitve. Univerza v Ljubljani kot največja znanstvena raziskovalna ustanova ob spremljanju teh dogodkov ponovno izpostavlja potrebo po enem zakonu, po zakonu o univerzi. Spoštovani, na Univerzi v Ljubljani si bomo tudi v prihodnjem letu po najboljših močeh prizadevali izpolnjevati naše poslanstvo, ki ima središče v kakovostnem raziskovalnem in izobraževalnem programu ter prenosu znanja v okolje. Hkrati se bomo borili za izboljšanje razmer, v katerih delujemo. Ob stoletnici Univerze v Ljubljani, ki se hitro približuje in jo bomo praznovali že leta 2019, si to vsekakor zaslužimo. Na ta slovesni dan se vsem zaposlenim na univerzi zahvaljujem za prizadevno delo in partnerjem za sodelovanje in podporo. Iskreno čestitam vsem prejemnikom častnih nazivov, plaket in priznanj. Hvala. Hvala lepa Nataši Trček in Andražu Frecetu. Napočil je čas, da podelimo prvi častni naziv. To je naziv častni doktor Univerze v Ljubljani. Podeljujemo ga za izjemne dosežke na področju znanosti in umetnosti. Danes bomo podelili dva takšna naziva. Spoštovani rektor, lepo prosim za svečano podelitev. Spoštovani zbor, Senat Univerze v Ljubljani je na seji 27. junija 2017 na predlog Komisije za podeljevanje častnih nazivov in nagrad sprejel naslednji sklep o podelitvi letošnjih univerzitetnih priznanj. Na predlog Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani za častnega doktorja Univerze v Ljubljani proglašamo profesorja Jamesa Ivorja Prosserja za izjemni doprinos k razvoju znanosti v svetu na področju mikrobiologije, okolja ter zaradi pomembnega znanstvenega in pedagoškega sodelovanja z Univerzo v Ljubljani. Prosim za obrazložitev. Profesor James Prosser je mednarodno priznan mikrobni ekolog, član kraljeve družbe in strokovnjak za talno nitrifikacijo. Pomembno je prispeval k metodološkemu napredku in razumevanju mikrobne ekologije mikroorganizmov, ki oksidirajo amonij. Izpostaviti velja odkritje njihove neverjetne raznolikosti, povezav med raznolikostjo in funkcijo odkritja pomena arhej pri oksidaciji amonija v tleh in specializacije nitrifikatorjev za različne niše, kar je razrešilo paradoks oksidacije amonijskega dušika v kislih tleh. Inovativni pristopi profesorja Prosserja predstavljajo revolucijo na področju mikrobne ekologije, kar se izkazuje tudi v izjemni citiranosti njegovih objav. Prek sodelovanj v raziskovalnih projektih, na predavanjih ter prek mentoriranja študentov Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani je pomembno doprinesel k razvoju okoljske mikrobiologije v Sloveniji. Njegovo raziskovalno delo, za katerega je prejel številna priznanja doma v Združenem kraljestvu in tudi drugod po svetu, pa tudi kritika deskriptivnih raziskav sta motivacija za pozitiven vpliv na razvoj mikrobne ekologije ter na razumevanje pomena ekološke teorije za mikrobno ekologijo. Rektor, prosim. Quam obrem spectatissime domine James Ivor Prosser, doctorem honoris causa Universitatis Labacensis te declaro. Professor to sign in the Book of Honorary Doctorates.
Professor Prosser is today's honorary speaker, therefore I kindly invite him to the podium. Profesor Prosser je današnji slavnostni govorec, zato ga prijazno vabim k mikrofonu. Okay, well, in English, I'm afraid. I can't speak Slovenian. I have been asked to speak for a few minutes, to say a few words about the role of the university in the modern world. But I must begin by thanking the University of Ljubljana for the award of an honorary doctorate. I'm truly honored, delighted, and humbled by this award. My collaborations with researchers here and my interactions with students have been extremely rewarding, and it is unusual but very satisfying to be rewarded for something that has been so pleasurable and so productive, and which has enabled me to get to know this great university and the city of Ljubljana and the wonderful countryside of Slovenia. So I work at the University of Aberdeen, and Scotland is very proud of its distinctive contribution to the age of the Enlightenment. And as I'm sure you know, the Enlightenment movement around the mid-18th century involved the coming together in several European countries of people from a range of disciplines who questioned accepted dogma, looked to develop individual thought, and encouraged decision-making based on logic, reasoning, and empirical evidence, rather than relying on accepted views and superstition. At this time, Scotland actually had 5 universities. We call them the ancient universities, and 2 of these were in Aberdeen. The oldest was established in 1495, so Aberdeen has the proud boast that for several hundred years it had as many universities as England, as the whole of England, which only had Oxford and Cambridge. Scottish universities, like many others, were strongly connected to the Catholic or Protestant churches, but in Scotland by the 18th century, these links were weakening, and education was actually more open and accessible than in many other countries, and teaching had expanded beyond divinity only to encompass law and medicine, natural philosophy, and the arts. So the ancient universities were at the forefront of the Scottish Enlightenment. And the leading protagonists included James Hutton, who founded modern geology, Adam Smith, who published the first modern study of economics, Joseph Black, who discovered carbon dioxide, the philosopher, David Hume, Robert Burns, Scotland's leading poet, and Thomas Reid, who founded the Scottish School of Common Sense. What a great concept that is, to have a school of common sense. The universities, along with societies and clubs, provided the environment in which these protagonists could flourish and interact, and most had chairs at the ancient universities, which also enabled them, of course, to influence learning and teaching and research in these institutions. The Scottish Enlightenment and the Age of Enlightenment in general had an enormous impact in many spheres of activity, including the arts, law, economics, geology, and others. But I am a scientist, and for science, it continued developments initiated in the previous century, initiated through the academies, notably the Royal Society in London, that involved the use of empirical evidence and experiments and logic and rational thinking to explain natural phenomena, replacing superstition and dogma. In Scotland, the universities were actively involved in scientific research, and this role increased in the 19th century with the rapid expansion of universities throughout Europe, such that universities became the major engines for scientific research as they remain today. In the 19th century, this led to the Industrial Revolution and to major advances in medicine. Now, if there are any historians here, they will realize that I am not a historian, but I find it very interesting and informative to consider these developments in the context of universities in the 21st century. Scientific research has obviously continued to have an enormous impact on our lives.
To the extent that we assume that diseases will eventually be cured, that we will all live longer, if not forever, and that our standards of living will continue to increase. However, I'm more concerned with the fundamental changes in education and research and the approaches adopted that resulted from the Age of the Enlightenment. The majority of university students are educated during a critical period of their lives. They arrive as teenaged school leavers who have rarely lived away from home, are packed full of factual information, but have had little responsibility for their learning activities. They leave universities as adults with responsibilities for building their careers, generating income, and for making their own decisions. And I feel a crucial part of the university education is teaching students how to make these decisions rationally. The first year of a science course may involve absorbing much factual information, but by their final year, students will be expected to provide their own perspective on scientific topics, to have their own ideas, and to perform original laboratory research projects. The Enlightenment concepts of independent development, rational thought, logic, and critical assessment of empirical data are therefore of central importance and have relevance beyond degree courses. For example, although it has a long history, fake news is currently highly topical, and the degree to which it can spread and gain credence through social media has increased the need for all of us to assess critically what we see and hear and read, and to make rational decisions. For someone living in a country that recently made the decision to leave the European Union, in the complete absence of an exit plan, the need for rational thinking has never been more apparent. If only Thomas Reid's School of Common Sense was still in existence. These concerns apply, obviously, in other countries as well, and in general, the empathy that arose during the Enlightenment period also seems sometimes to be on decline. So scientific education is also important for assessment and interpretation of research findings. Again, an obvious example is that it increases our ability to assess the evidence for climate change, rather than relying on emotion and superstition, feelings, or political bias. So I believe it is extremely important to remember all of this when we, as teachers and researchers, are educating students and training them in research. It is equally important that those who manage and fund teaching and research ensure that resources are provided to enable good quality teaching and research. Now, I realize that some of these views may seem idealistic, and sometimes they seem idealistic to me when giving a first-year lecture when only half the students have decided to attend, half of those are texting each other, and half of the remainder are falling asleep. Nevertheless, I feel it's essential that we keep in mind our role in making sure that students think rationally. We are also faced, of course, with pressure to educate increasing numbers of students and to perform higher quality research with decreasing resources. It's therefore essential that these resources are used wisely and efficiently, because it has never been more important to ensure that students learn how to think rationally, and never more important to direct funding for research to those who are best able to perform it. Personally, I consider it a privilege to have the intellectual freedom and the stimulation provided by university environment that has facilitated my scientific research, and to have the opportunity to educate students at all levels, and also to have had the opportunity to do all of this, not just at the University of Aberdeen, but also at the University of Ljubljana. So, thank you very much. Thank you, Honorary Doctor, for your speech. Podelili bomo drugi častni naziv, častni doktor Univerze v Ljubljani za izjemne dosežke na področju znanosti in umetnosti. Rektor, koga je Senat Univerze v Ljubljani še imenoval? Spoštovani zbor, Senat Univerze v Ljubljani je na seji 27. maja 2017
Na predlog Komisije za podeljevanje častnih nazivov in nagrad sprejel naslednji sklep o podelitvi letošnjih univerzitetnih priznanj. Na predlog Fakultete za farmacijo Univerze v Ljubljani za častnega doktorja Univerze v Ljubljani proglašamo profesorja Hansa Uweja Simona za pionirsko delo na področju biomedicine, naklonjenost raziskovalcem in študentom ter za uspešno sodelovanje z Univerzo v Ljubljani. Prosim za obrazložitev. Profesor Hans Uwe Simon je profesor za eksperimentalno imunologijo in farmakologijo na Medicinski fakulteti Univerze v Bernu in dekan univerze ter direktor Inštituta za farmakologijo. Že od začetka akademske kariere razvija in povezuje izobraževanje z raziskovanjem. Njegov osrednji raziskovalni interes je usmerjen v molekularno biologijo eozinofilcev, odkrivanju signalnih poti za njihov obstoj ali sprožanje bolezni, pa tudi zdravljenje in razvoj zdravil. V veliki meri je prispeval k znanstvenim odkritjem na področju imunologije in rakavih obolenj. Je tudi pionir pri opisovanju in karakterizaciji novih obolenj, med drugim hipereozinofilni sindrom s klonalno ekspanzijo limfocitov T, kako tudi vnetne bolezni požiralnika. Njegove raziskave na tem področju rezultirajo v novih definicijah in razvrstitvi teh bolezni. Pomembno je prispeval še k razvoju biofarmacevtike mapolizumaba, prvega specifičnega protieozinofilnega zdravila. Zaradi poguma in idejne usmerjenosti v drzne projekte, zaradi volje in moči za izpeljavo so mu bile zaupane številne akademske, raziskovalne in upravljavske naloge v projektih na fakulteti in v družbi. Za svoja raziskovalna dela je prejel številna visoka priznanja in nagrade. Rektor, prosim. Quam obrem spectatissime domine Hans Uwe Simon, doctorem honoris causa Universitatis Labacensis, te declaro. Tudi profesor Simon se bo upisal v knjigo častnih doktorjev Univerze v Ljubljani. Professor, would you honor us with a short speech? Thank you very much. Dear Rector, ladies and gentlemen, dear colleagues, thank you for having me among you today during this beautiful ceremony. I'm honored and very much appreciate receiving this highest recognition of the University of Ljubljana. Over the past 13 years, my colleagues and I have developed strong links between your Faculty of Pharmacy and our Department of Pharmacology of the University of Bern, particularly in terms of teaching. Clearly, we will continue our efforts. Specifically, we would like to strengthen our scientific collaboration and generate more joint research projects. Again, thank you. I am deeply moved by this high recognition and look forward to the Celebrating Science meeting together with my colleagues tomorrow at the Faculty of Pharmacy. Thanks again. Thank you, Honorary Doctor, for your speech. Nadaljujemo s podelitvijo naziva častni senator Univerze v Ljubljani. Podeljujemo ga za pomembne prispevke h krepitvi miru in humanih odnosov v svetu ali za velike zasluge pri razvoju Univerze v Ljubljani. Prosim rektorja za podelitev. Spoštovani zbor, na predlog Pravne fakultete Univerze v Ljubljani za častnega senatorja proglašamo profesorja dr. Danija Petersa za velik in trajen prispevek k krepitvi sodelovanja in humanih odnosov ter razvoju Univerze v Ljubljani in njeni prepoznavnosti v svetu. Prosim za predstavitev novega častnega senatorja Univerze v Ljubljani. Profesor Danny Peters je eden vodilnih raziskovalcev prava socialne varnosti in profesor na prestižni Katoliške univerzitet Leuven oziroma krajše KU Leuven.
Razvil je metodo poručevanja, s katero je treba v primerjavo vključiti vse države članice Evropske unije, če je mogoče s študijem v domačem jeziku, saj se dale na ta način razumeti vse posebnosti sistemov socialne varnosti ter njihovega urejanja na mednarodni in evropski ravni. Kot ugleden strokovnjak je opravljal funkcije generalnega sekretarja Evropskega inštituta za socialno varnost in člana znanstvenega nadzornega odbora Inštituta Max Planck za socialno pravo in socialno politiko. Na KU Leuven je vodja raziskovalne enote Evropskega prava socialne varnosti, direktor Inštituta za socialno pravo in akademski direktor nadaljevalnega magistrskega programa Evropskega prava socialne varnosti, edinstvenega v Evropi. Podal se je tudi v politične vode in bil med drugim predsednik belgijskega senata. Kljub temu je ostal v prvi vrsti zavezan znanosti in poučevanju. Po vrnitvi na KU Leuven je prevzel funkcijo kar 2 prorektorjev. Od leta 2005 je član Londonske akademije Evropeja, njegova dela pa so prevedena v več tujih jezikov. Svojim delovanjem ves čas pomembno prispeva k miru in humanim odnosom v Evropi in svetu. Profesorju Petersu gredo velike zasluge pri razvoju Univerze v Ljubljani. Na njegovo pobudo je bilo novembra 2015 ustanovljeno partnerstvo med Univerzo v Ljubljani in KU Leuven, ki je pozneje preraslo v združenje CELSA, Central Europe Leuven Strategic Alliance. Ta je oblikovala raziskovalni sklad, v katerega večino sredstev prispeva prav KU Leuven, s čimer je omogočen pospešen znanstveni, raziskovalni in pedagoški razvoj na vseh področjih Univerze v Ljubljani. Rektor, prosim. Quam obrem spectatissime domine Deni Peters, senatorem honoris causa Universitatis Labacensis te declaro. Now I kindly ask you, Professor Peters, to sign in the Book of Honorary Senators. Would you also honor us with a short speech? Thank you. Spoštovani gospod rektor, prorektori, dragi kolegi, gospe in gospodje. Veliko čast mi je, da bom prejel naziv častnega senatorja vaše univerze. Močno upam, da bom upravičil zaupanje, ki ste mi ga izkazali s podelitvijo častnega in da bom tudi v prihodnje Ljubljanski univerzi pomagal po svojih najboljših močeh ter krepil povezavo med našima univerzama. Enako seveda velja tudi za sodelovanje med Slovenijo in Flandrijo. Res je, spadamo med največje evropske narode, vendar sem prepričan, da lahko skupaj uspešno sodelujemo s narediti Evropi svobodnejšo, bolj povezano in solidarnejšo. Z velikim ponosom in hkrati z vnovično zavezo služiti Univerzi v Ljubljani sprejemam naziv častnega člana vašega senata. Za izkazano čast in zaupanje sem vam neizmerno hvaležen prav tako, pa se vam zahvaljujem, da ste potrpeli ob moji slovenščini. Spoštovani zbor, na predlog Naravoslovno-tehniške fakultete Univerze v Ljubljani za častnega senatorja proglašamo profesorja dr. Günterja Borcharta za velik in trajen prispevek krepitvi sodelovanja in humanih odnosov razvoja Univerze v Ljubljani in njeni prepoznavnosti v svetu. Prosim za predstavitev novega častnega senatorja Univerze v Ljubljani. Težišče raziskovalnega dela profesorja Borcharda je transport atomov v funkcionalnih in strukturiranih materialih pri visokih temperaturah. Razen visokotemperaturnih elektrokemičnih metod je v eksperimentalnem delu kot označevalce uporabljal redke stabilne izotope v kombinaciji s sekundarno masno spektroskopijo,
ki omogočajo raznolike analitične metode z visoko resolucijo. Teoretično delo obsega fenomenološko modeliranje in atomistične simulacije, s katerimi je na podlagi podatkov, meritev difuzije razvijal modele transporta snovi v materialu. Začetek njegovega sodelovanja z Univerzo v Ljubljani sega v leto 1982, ko je študentom metalurgije in materialov iz Slovenije omogočil eksperimentalno delo v njihovih laboratorijih. Kot senatni pooblaščenec Tehniške univerze Clausthal za sodelovanje z Univerzo v Ljubljani je od leta 2001 v okviru Clausthalskih univerzitetnih tednov organiziral obiske predstavnikov različnih strok, ki so se na 20 predavanjih predstavili rezultate znanstveno-raziskovalnega dela. Prav tako je v tem času v okviru Ljubljanskih univerzitetnih tednov pripravil 23 predavanj naših profesorjev na Tehniški univerzi Clausthal. Njegovo sodelovanje poteka že četrto desetletje na znanstveno-raziskovalnem, organizacijskem in pedagoškem področju. Profesor Borchardt je zaslužen za velik in trajen prispevek k krepitvi sodelovanja in humanih odnosov ter krepitvi razvoja Univerze v Ljubljani ter njene prepoznavnosti v svetu. Rektor, prosim. Quam obrem spectatissime domine Günther Borchardt, senatorem honoris causa Universitatis Labacensis te declaro. Tudi profesor Borchardt se bo vpisal v častno knjigo senatorjev Univerze v Ljubljani. Professor, would you honor us with a short speech? Thank you very much. Dear Rector Papic, ladies and gentlemen, dear colleagues. The cooperation between the University of Ljubljana and Technische Universität Clausthal in Germany is a striking example of how visionary projects of determined individuals can be realized. It originated about 60 years ago in the aftermath of World War II, at the interface between the two seemingly incompatible political systems or immiscible phases if you switch to the language of the scientist. This relational nucleation process can thus principally be considered analogous to heterogeneous nucleation, and we all know that in chemical processes, catalysts foster the interaction. During the nucleation process of our cooperation, Professor Cyril Recker from Ljubljana and Professor Willi Oelsen, then rector of the former Mining Academy of Clausthal, served as catalysts and thus laid the foundations of our cooperation in a very difficult political period. These two far-sighted men and most of their immediate successors are no longer among us. All these colleagues steered the cooperation process through the dynamic changes of the political boundary conditions and offered young scientists from both universities the opportunity to widen their scientific and their relational experience. My own first activities in the framework of our cooperation started in the early 1980s with Professor Lammuth serving as the responsible coordinator in Ljubljana. Since then, the University of Ljubljana has continued its way to become one of the biggest universities in Europe,
while Clausthal, meanwhile labeled Technische Universität, Technical University, though bigger than 40 years ago, is still a very small European university. During these last decades, the individual futures of our young scientific generation have got numerous new opportunities, but also numerous new challenges, unknown before and continuously varying. The purpose of our cooperation is to initiate scientific exchange on every level, but we should focus on the young generation. Therefore, since the responsible individuals at both sides have served for quite a time, I propose to hand the steering wheels over to members of the young generation as soon as possible. In this sense, I consider the award a reward to all the colleagues of both universities who contributed actively to the cooperation in the past 60 years and simultaneously understand it as a firm obligation for the persons currently in charge to prepare, together with younger successors, the foundations for at least the same future lifetime of our cooperation for the mutual benefit of students and staff of our two universities in a continuously changing and increasingly demanding world. Let me come to the end with the well-known Latin wish for the University of Ljubljana, Technische Universität Clausthal, and our cooperation, vivant, crescant, floriant, and let me add, srečno, glück auf, and hvala lepa. Thank you. Nadaljujemo s podelitvijo plaket Pro Universitate Labacenzi. Podeljujemo jih fizičnim in pravnim osebam, ki so s svojimi sredstvi ali delom pomembno prispevali k razvoju materialnih možnosti univerze ali k usposabljanju njenih sodelavcev. Rektor, prosim za podelitev plaket. Na predlog nekdanjega rektorja Univerze v Ljubljani, profesorja dr. Ivana Svetlika, plaketo Pro Universitate Labacenzi podeljujemo akademiku profesorju dr. Alojzu Kralju. Akademik in zaslužni profesor dr. Alojz Kralj, raziskovalec, profesor za robotiko in biomedicinske tehnične sisteme, regulacijo in optimalne tehnične sisteme na Univerzi v Ljubljani ter rektor Univerze v Ljubljani v letih od 1995 do 1997, je svojim raziskovalnim, pedagoškim in vodstvenim delom dal viden prispevek tako Fakulteti za elektrotehniko Univerze v Ljubljani kot tudi Univerzi v celoti. V letu 2017 je uredil slikarsko razstavo portretov osebnosti iz akademskega sveta v galeriji rektorata univerze, katerih avtorica je njegova pokojna soproga, akademska slikarka Irina Rahovski-Kralj. Del zbirke je akademik Kralj doniral Univerzi v Ljubljani in njenim članicam. Med doniranimi so portreti profesorjev in znanstvenikov Miha Tišlarja, Ivana Vidava, Lojzeta Vodovnika, Jožeta Toporišiča, Rika Debenjaka, Antona Nanuta in drugih, pa seveda velikih Slovencev, Franceta Prešerna, Žiga Cojza, Ivana Cankarja in Janeza Vajkarda Valvazorja. Prosim akademika profesora dr. Alojza Kralja, da prevzame plaketo. Na predlog Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani plaketo Pro Universitate Labacenzi prejme Rimokatoliška župnija Horgen iz Švice. Plaketo smo predstavnikom Rimokatoliške župnije Horgen podelili izjemoma že 30. septembra letos na posebnem koncertu v čast župniji, ki ga je organizirala Akademija za glasbo Univerze v Ljubljani. Rimokatoliška skupnost Horgen je namreč Akademiji za glasbo Univerze v Ljubljani podarila mehanske orgle znamenite švicarske delavnice Kuhn z 29 registri.
Financirala je tudi prevoz in celotno montažo, intoniranje in uglasitev orgel v veliki dvorani palače Kazina. Donacija tega odličnega inštrumenta bo omogočila študij orgel in sakralne glasbe na mednarodno primerljivi ravni. Aplavz, prosim. Na Univerzi v Ljubljani zlate plakete podeljujemo posameznikom za izjemne zasluge pri razvijanju znanstvenega, pedagoškega ali umetniškega ustvarjanja ter za krepitev ugleda Univerze v Ljubljani. To častno priznanje letos prejmejo profesor Stanko Arnold z Akademije za glasbo Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Mojca Narad z Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Tom Turk z Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Irena Vida z Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani, ki pa je danes ni z nami, zato ji plaketo podeljujemo v njeni odsotnosti. Aplavz. Plaketo prejme tudi profesor dr. Anton Grizold z Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Marko Topič z Fakultete za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Izredna profesorica dr. Anja Podlesek z Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Daniel Kikl z Fakultete za farmacijo Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Boštjan Golob z Fakultete za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Janez Demšar z Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani. Plaketo prejme profesor dr. Tadej Batelino z Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani. Akademik profesor dr. Robert Zorec z Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani. Izredni profesor dr. Francis Sluga z Naravoslovno-tehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Višji predavatelj dr. Gorazd Golob z Naravoslovno-tehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Profesor dr. Zlatko Pavlica z Veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani. Zlato plaketo prejme še profesor dr. France Sevšek z Zdravstvene fakultete Univerze v Ljubljani. Pred nami je še zadnja podelitev priznanj v okviru slavnostne seje Univerze v Ljubljani. Podelili bomo svečane listine mladim visokošolskim učiteljem in sodelavcem za izjemne pedagoške in raziskovalne dosežke.
letos to svečano listino Univerze v Ljubljani prejmejo docent dr. Žiga Laznik z Biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Docentka doktorica Alenka Slavec-Gomezel z Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani, ki pa je danes ni z nami, zato ji podeljujemo listino v njeni odsotnosti. Listino prejme docent dr. Marko Lovec z Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani. Docent dr. Izidor Sosič z Fakultete za farmacijo Univerze v Ljubljani. Docent dr. Uroš Kuzman z Fakultete za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. Docent dr. Lovro Šubelj z Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani. Docent dr. Jernej Buzeti z Fakultete za upravo Univerze v Ljubljani. In docent dr. Samo Skralovnik z Teološke fakultete Univerze v Ljubljani. Cenjeni gostje, cenjeni prejemniki častnih nazivov, plaket in priznanj, zahvaljujemo se vam za pozornost, ki jo namenjate naši univerzi, Univerzi v Ljubljani.